Kako si vnukinja? Slabo, res slabo, ta izpit, katastrofa, ne vem, ne počutim se dobro danes, slabo sem. Ne bodi žalostna, bo še kakšen rok. A prideš z mano v gledališče, imam 2 karti. Ne vem. Pridi. Bo nepolno poklicev skritih v gledališču. Ja, greva. Greva. Naše delo, da skrbimo za publiko, za ljudi, ki pridejo sem v gledališče, torej za njihove stvari, jih usmerjamo, pregledujemo karte, pa potem odgovarjamo, če ima kdorkoli kakšno vprašanje oziroma pomoč, da rabi. V določenih situacijah moraš hitro se znajti, odreagirati, potem moraš nekako znati pristopiti do ljudi, jim pomagati, moraš toliko poznati gledališče, da veš, kam jih napotiti, če karkoli iščejo, rabijo. Tako da predvsem sproščen, komunikativen pa znajdljiv. Vidimo pač ob svojem delu, med tem, ko delamo tudi dosti predstav, opera, balet, drama, pa ker je delo z ljudmi, kar imam tudi rada. Ja še moram biti na WC. Veš, kje je WC? Ja, kje je WC. Ampak, Možeš to počakati? Poklic šepetavca predvsem zahteva od človeka, da je zbran, da sledi predstavi zelo, konstantno moraš biti prisoten, to pomeni, da ne smejo misli uhajati nič. Pomagaš pa ljudem predvsem na ta način igralcem, da se hitreje tekst naučijo in da, če seveda se kdaj zgodi na predstavi, da zmanjka igralcu tekst, kar se seveda to zgodi, ampak predvsem je pa tudi šepetalec, je predvsem psihološka vloga tudi na predstavi. Medtem ko zmeraj so šepetavci na vajah, so kričači, nismo šepetavci, ampak kričimo več ali manj, kar pomeni, da samo na predstavah šepetaš. Zelo zanimivo, jaz moram povedati znati, da včasih, tudi ko me vpraša, kaj počnem, ko rečem, da sem šepetavka v dramskem gledališču, sploh ne ve, da je poklic, ampak to je resnično poklic. Ni to šala, ne delaš to zaradi tega, ker pač, ampak je resničen poklic in je zelo lep. Jaz moram priznati, meni je zelo, zelo lep poklic. Temu se reče, srce luči. Tukaj se dejansko izvaja kompletno osvetlitev, celi oder se okoli pogasne, da ne more noben prižgati luči okoli, da trda tema se tukaj dela, dvorana se zgašuje, pavze, orkester se prižiga. Temu bi rekel pilot v letalu. Izvajamo vse lučne spremembe, od montaže, se pravi od faze izvajanja, kako se predstava izdeluje, od tehničnih vaj do premiere, vodenja vseh predstav. Rad vidim kako lepo opero, čeprav ko sem prišel v gledališče, sem se poslušal drugačno zvrst glasbe, kakorkoli malo bolj težko, mladinsko glasbo. Ko sem prispel v gledališče, sem se bolj nekako navadil na operno zvrst in moram povedati, da mi je zelo všeč kakšna lepa opera, predvsem Verdi, italijanska opera, zelo spevana opera, tako da včasih kar uživam ob spremljanju predstav. Vedno zanimivo, zato ker vsako rojstvo predstave je drugačno.
čeprav se tukaj vsi že poznamo večletne in skratka poznamo vse svoje tudi šibkosti in tako dalje. Ampak to, da je vedno sveže, ne? Da imaš občutek, kot da si šele danes začel. V teatru se ne moreš postarati. To je nekaj, kar je vedno mlado, zato ker je kreativnost je vedno nekaj sveže. Zakaj ne vidim poklic? Zato, ker se ukvarjamo s tistim, kar je zares v ozadju, oziroma ne samo v ozadju, to niso kulise, ne? Ampak nekje pri vrhu, da mi se ukvarjamo z idejami. Ne? Kako naj bi predstava izgledala, kako naj bi teater funkcioniral, kako naj bi napravili predstave, da bi bile v stiku z gledalci. Razumete? To je čisto na začetku. Ne? Dramaturgija je v bistvu začetek teatra, ne? In potem se pojavijo ostali poklici, oziroma ostali sodelavci, ki pa to materializirajo. Recimo temu, da je dramaturgija idejno vodstvo teatra. Подготавливаем костюмы именно идущих спектаклей, то есть мы их гладим, следим за тем, чтобы были они в порядке. Если где-то что-то порвалось, мы относим в пошивочный цех. Если грязно, мы сдаем в прачку. То есть наша задача, чтобы костюм был в идеальном состоянии, готов к сцене. А сколько... Помочь артисткам одеться, помочь переодеться за кулисами. То есть это тоже немаловажная роль. Всегда гордость за наших артистов, когда, например, вот ездим в другие города на фестивале, и когда зритель встает и кричит «Браво!», ты понимаешь, что ты не зря здесь работаешь, то, что вы такие молодцы, ну, здорово. Če imaš recimo orkester, pa tam dve violini nehata igrati, se še ne bo predstava vstavila, ne? Če pa bo nehali efekti hoditi s tonske ali pa video mize, video še ok, ampak s tonske, ker poje na to, a pa pleše, če to se vstavi, kaj bo zdaj? Predstava je v bistvu konc, ne? Jaz sem to srečo, da delam delo, katerega rad upravljam že vsa ta leta, zato ker sem tudi malo neko glasbeno šolo hodil, imam končano glasbeno, pa tehnika me strašno zanima in potem se tudi to tako lepo združilo, da včasih si pač s tem rečeš, se pa delaš to, kar rad delaš, ne? Se mi zdi, da je premalo cenjen ta poklic, nasplošno poklic tistih, ki so neposredno povezani s predstavo. Se pravi, lučni mojster, tonski mojster, video mojster in tudi, kaj jaz po vseh teh letih, kaj sem tukaj, vidim, da je strašno pomembno delo rekvizitarja. Dobre predstave s slabo scenografijo ni, pa tudi dobre scenografije v slabi predstavi ni, ne. Pač to, če hočemo dobiti neko celoto, morajo biti stvari poklopljene. Je zato fajn, da tudi ustvarjalci čim dlje sodelujejo, ne, od samega začetka. Seveda pa pol se znotraj tega najde prostor tudi za individualne kreacije, ne. Ker to pa pač tudi, mislim, da vsak umetnik čuti potrebo, da nek lasten pečat še pusti, ne. Kljub temu, da je gledališče verjetno najbolj kolektivna, poleg filma, verjetno najbolj kolektivna umetniška zvrst, ne. Zelo fajn mi je sam sedeti za mizo pa risati, pa si neke svetove izmišljevati, za katere kljub temu, da jih delaš, veš, da večina tega, kar si narisal, ne, bo kompromis doživela, preden bo prišla na oder, ne. Ni pa boljšega občutka, ko vidiš na odru stati nekaj, kar si zamislil, ne, in da to poštima. To pa je najboljši občutek, ki ga lahko ima po mojem umetnik. Вообще аквагример, гример, вообще художник. То есть, в принципе, для меня аквагрим — это такое открытие. То есть я занимаюсь им где-то, ну, грубо говоря, года 2. Вот.
И так как я художник, в принципе, аквагрим это просто новый материал, и холст поменялся. То есть не бумага, не холст, там, ну, подрамники, да, а тело человека. То есть лицо, там, тело, Не руки, лицо. ноги, да, то есть полностью. Ну, такая минута славы, что это не увидит не только несколько человек, а целая публика. Ну, и это изменение лица человека. То есть можно из молодого сделать старого или там какого-то убитого, там мертвого, не знаю. Как-то так. In tak ti je bila predstava? Super mi je bila predstava, Kaj pa ti- tebi? Ja, meni je to bilo prav fajn. Sploh ono, začetek drugega dejanja z plesalkami, pa s tisto sceno. Meni je bil pa Muzika. všeč glavni igralec. Ja, je bil Karlušin. Greva še kdaj v gledališče, ha? Ja, Si za to? ja, mislim, da mora večkrat. Odlično. V tem primeru pa te zdaj povabim na pijačo. Ok, gremo. Greva.